Veliko načrtov. Pri mestni občini Murska Sobota se zavedajo, da kakovost življenja lahko merimo tudi z možnostmi pridobivanja najrazličnejših znanj. Izobrazbena struktura prebivalcev v občini je izrazito neugodna. Več kot 50% iskalcev zaposlitve ima končano le osnovno šolo. Občina seveda leži na območju z močnim kmetijskim zaledjem. Manj industrijske proizvodnje pomeni tudi manj možnosti za zviševanje izobrazbene ravni. Ljudje so ostajali doma in se niso izobraževali. V občini se po besedah Antona Slavica, župana, tega dejstva dobro zavedajo in ker vedo, da se na hitro tega ne da spremeniti, si prizadevajo, da bi z dolgoročnejšimi usmeritvami takšen neugoden položaj izboljšali. Pripravljajo se na gradnjo študijske knjižnice. Knjižnica, ki jo imajo, je postala premajhna, knjižno gradivo pa s tem nedostopno ljudem. Čeprav bo Ministrstvo za kulturo prispevalo polovico potrebnega denarja, je to za občino velik zalogaj. Zato pri uresničevanju tega projekta upajo na sodelovanje tudi sosednjih občin. V občini imajo svoje mesto tudi drugi neformalni izobraževalni programi. Ljudska univerza je med prvimi v Sloveniji odprla središče za samostojno učenje. Kot ena od 5 občin imajo tudi borzo znanja. Mestna občina je precej pomagala pri ustanovitvi univerze za 3. življenjsko obdobje, trenutno pa iščejo možnosti za program projektno učenje za mlade. Mladi imajo v Murski Soboti svoj mladinski klub, ki ga je ustanovila mestna občina. Namenjen je druženju, pa tudi izobraževanju mladih, predvsem iz računalništva.